zaključujemo prvi polčas slovenskega predsedstva. Za nami so uspešno izpeljani projekti, Blejski strateški forum, ki se lahko pohvali z rekordno udeležbo, srečanje zunanjih ministrov, srečanje obrambnih ministrov in kar nekaj srečanj ostalih ministrov, s katerimi smo dokazali, da slovensko predsedstvo vse pomembne dosjeje vodi skladno z predvideno agendo. Pred nami pa je še drugi polčas, predvsem pogajanje o okoljski agendi Evropske unije, tudi o globalni okoljski agendi, vprašanje migracij, vprašanje akta o digitalnih storitvah in trgih in vse pomembne naloge, s katerimi se Evropska unija sooča in za katere bo Evropska unija naredila vse, kar v njeni moči in slovensko predsedstvo pred tem, da doseže uspešni rezultat. Prav tako pa nas čaka neformalni vrh EU Zahodni Balkan, ki bo na novo trasiral agendo za prihodnost regije in strateški pomen te regije v Evropski uniji.